V dominikanskem samostanu je glasbena šola Karol Pahor organizirala koncert šolskih orkestrov. Da je na Ptuju veliko mladih glasbenikov, je dejstvo. Samo v mestu delujejo dve večji in več manjših glasbenih šol. V glasbeni šoli Karol Pahor Ptuj ob rednih produkcijah skozi leto ob koncu šolskega leta organizirajo tudi kakšen večji koncert za širšo publiko. Tokrat je ta potekal v dominikanskem samostanu in celo največja ptujska dvorana, primerna za to vrstne koncerte, je bila premajhna za vse, ki so si želeli slišati mlade glasbenike. Skozi večer se tokrat niso predstavljali solisti, ampak šolski orkestri. Z najrazličnejšimi skladbami, tako klasične kot pop glasbe, so se zbrani publiki predstavili. Kitarski, godalni, harmonikarski, vokalni in orkester flavt.